Živijo, Blaž, pozdravljen nazaj. Zdravo, lepo je biti nazaj. Si užival v tej napeti in razburljivi tekmi, si bil kaj živčen? Če ti povem po pravici, sem sedaj emocionalno popolnoma izpraznjen. A si to bil rahlo sarkastičen, zdaj je resno, misliš? Ne, resno, kajti takšne tekme so tiste, v katerih je zmaga na koncu še toliko slajša, ampak pustijo pa posledice na živcih, da kar glava boli. Delno se strinjam s tabo, vendar če zdaj tekma, druga tekma prvenstva v skupini že pustila take posledice na tvojih živcih, potem se bojim za tvoje živce v drugem delu tekmovanja in v tekmah na izpad. To bo šele napeto namreč. Ne boje, tam bojo gladke zmage s 15 pik razlike, tako da bo že 5 minut pred koncem vsega konc za slovensko reprezentanco, ne bo sploh živčnih tekem, boš videl. A, tako torej računaš, da bomo v nadaljevanju tekmovanja postali Španci v pretekmovanju, tako kot igrajo Španci v pretekmovanju. Bomo videli, vendar, da ne bova izgubljala časa, morda se kar zazreva proti analizi, čeprav, Blaž, morda vendarle za začetek reciva kakšno besedo ali dve, posvetiva samo kakšno minuto ali dve uvodu evropskega prvenstva, samemu začetku tekmovanja, prvim dvem tekmovalnim dnem, ki sta že postregla trem pravzaprav, vendar v skupinah, v različnih skupinah sta sedaj zaključena dva tekmovalna dneva in prišlo je že do nekaterih presenečenj. Blaž, morda največje presenečenje zate? Ja, zame največje presenečenje je verjetno to, da je Finska premagala Francijo, čeprav po današnji tekmi so še enkrat več dokazali, da Finci niso več košarkarski eksoti, imajo igralce, ki lahko igrajo košarko, so neverjetno dobri strelci. Imajo Markanena. Bodočega naslednika Jordana pri Bullsih. Ja, ok, vredno. Moram kot Bulls fan, nisem ravno prepričan v to. No. Nisi ravno najbolj navdušen nad njegovim izborom, vendar ja, nadaljuj. Kot drugo pa, da so Gruzijci premagali Litvo. Res, da je Litva na to prvenstvo prišla z nekoliko spremenjeno zasedbo, veliko igralcev se je upokojilo, to da vseeno nihče verjetno ni pričakoval, da bodo Gruzijci, ki po drugi strani znajo zelo dobro igrati košarko, to so dokazali že večkrat, da bi lahko ugnali Litvo. Tako da te dve tekmi, to je kar presenečenje, vsaj zame, no? Jaz se vsekakor strinjam. Ti dve tekmi sta bili največje presenečenje samega začetka prvenstva. Jaz bi morda izpostavil še Ruse, ki sem jih v tistem najnem zadnjem podcastu pred začetkom prvenstva vsaj jaz izbral kot eno izmed moštev, ki bi lahko morda naredilo malce bolj odmeven rezultat na tem evropskem prvenstvu, enega izmed teh skritih favoritov, namreč o katerih sva govorila, ne tistih moštev, ki so v prvem planu in po prvih dveh dneh so že premagali domačine Turke in danes še Srbe po včerajšnji izjemno emocionalno nabiti tekmi, potem takoj zatem drugi dan še zmaga proti Srbom. Ja, Rusi za začetek dobro, po mojih pričakovanjih, Španci seveda, Španci so tisti, ki so prišli sem po zlato medaljo in oba dva sta se strinjala, da so prvi favoriti prvenstva, mislim, da tukaj ni nobenega dvoma in mislim, da so Španci tudi edina reprezentanca na tem evropskem prvenstvu, ki je po mojem mnenju za našo moštvo nepremagljiva. Vse ostale reprezentance mislim, da lahko premagamo. Špancev mislim, da v resni tekmi, v tekmi na izpadanje ne moremo in mislim, da se lahko Španci, celo če so oni prvi v skupini in mi prvi v skupini, križamo že pred finalom. Nisem povsem prepričan, teh kalkulacij se bova lotila na samem koncu tekmovan v skupini pred zadnjima dvema krogoma, čeprav do konca so še trije, in vsaj v vsaki izmed skupin in takrat bova tudi malce bolj pogledala naprej proti tekmam na izpad. Vendar ja, Španci so vsekakor tisto prvo moštvo tega prvenstva in jaz bom presenečen, če ne bodo igrali v finalu. Glede na nasprotnika pa po vsej verjetnosti bom presenečen tudi, če ne bodo osvojili zlate medalje. Boj za srebrno in bron je pa po mojem izjemno odprt in to je tisto, kar sta ta uvodna dva dneva
tega tekmovanja, tega jubilejnega 40. Eurobasketa tudi pokazala in potrdila namreč to, da tisto, kar smo seveda vsi napovedovali, da bo krog reprezentanc, ki bodo naskakovale medaljo letos izjemno širok in ta prve dva dneva sta to tudi potrdila. No, Blaž, da ne bova izgubljala časa, naj bo to dovolj o celotnem tekmovanju, lotiva se raje analize nocojšnje tekme. Bi ti morda še kaj dodal o poteku evropskega prvenstva do sedaj? Morda bi dodal samo še to, da z 100% izkupičkom trenutno ostaja le še pet reprezentanc, to so Slovenija, Rusija, Hrvaška, Italija in pa Nemčija. No, pa Španija, seveda. Ja, glavnih favoritov nikar ne pozabi. Dobro, vrneva se z analizo čez par trenutkov. Ja, Blaž, za začetek bi te kar povprašal o slabostih in dobrih plateh v igri naše reprezentance. Kaj si opazil v tem oziru? Mogoče bi začel z dobrimi stvarmi in to je seveda Goran Dragić, ki je odlično ponovno odigral tekmo, še enkrat več dokazuje, da gre za vrhunskega igralca, tako kot že na prvi tekmi, da je tisti glavni motor ekipe. Če pa se dotakne nekoliko slabših stvari, ponovno mantra, ki jo ponavljamo že čez celotno pripravljalno obdobje, ki smo jo govorili tudi na po prvi tekmi, to so odprte trojke nasprotnika, potem izgubljen skok in pa seveda, da je klop Fincev ponovno dala skoraj da 20 točk več kot naša klop, kar je enostavno preveč, vsaj za moj okus. Ja, drugo tekmo zapored izgubljen skok, tudi proti Poljakom smo namreč izgubili skok in to tekmo proti Fincem je to še malce bolj bodlo v oči, saj Finci ne premorejo takih visokih igralcev kot Poljaki. Finci so med temi, poleg Islandcev, reprezentancami v naši skupini namreč zagotovo na položaju centra najšibkejši. Sicer tukaj izjema izjemnega Marka Anena, ki je zopet drugo tekmo zapored odigral odlično, vendar on, recimo vsaj v napadu, pogosto tabori na trojki, se odkriva na položaju za tri. Zaradi tega on pri, kar se tiče obrambnih skokov naše reprezentance, nima tako velikega vpliva, kot so ga recimo imeli nekateri drugi igralci Fincev in naši so izgubili ravno skok v obrambi, zopet proti Fincem, tako kot proti Poljakom. In seveda odprte trojke, ki si jih tudi omenil, Blaž, odprte trojke, tisto, kar sva poudarjala skozi celotno pripravljalno obdobje. Tudi na tej tekmi so na začetku v prvi četrtini naši igralci v tranziciji Fincem dovolili nekaj povsem neoviranih metov za tri točke. Finski ostrostrelci so se ogreli že na samem začetku srečanja in to je bila vsekakor taktična napaka in morda bi se lahko tukaj dotaknila prve peterke, s katero je danes srečanje začel Kokoškov. Peterke, v kateri so srečanje začeli na parketu Dragić, Dončić, Murić, Čančar in Vidmar. Torej, Čančar je bil tisti novi igralec v prvi peterki. In kaj misliš, Blaž, te je prepričal v tistih uvodnih minutah, te je presenetila ta prva peterka Kokoškova? Ja, postava me je nekoliko presenetila, kajti gre za relativno visoko postavo, če izvzamemo položaj 4. Vprašanje, ki se je meni porodilo pri tem, je, kdo bo pokrival dvojko, kajti gre za v bistvu hitre branilce na finski strani in recimo Murić in Čančar sta zelo gibljiva igralca, vendar kdo od njiju dveh lahko pokrije dvojko, hitro dvojko, se je pri meni porodilo nekoliko vprašanje. No, potem smo tako ali tako videli, da je Murić večinoma igral na štirki, ampak še vedno, to je pri meni zbudilo nekoliko zanimanja. Ja, ker je ravno Dončić bil tisti, ki je pogosto pokrival dvojko in Dončića sva seveda o njem sva spregovorila tako, kot sva seveda govorila, izjemno veliko časa namenila vsem kvalitetam, ki jih premore ta izjemni 18-letnik, kot ga jaz pogosto rad imenujem najboljši 18-letnik na svetu, namreč kljub temu, da je v njegovi generaciji nekaj izjemno nadarjenih igralcev, je on izmed vseh teh v tem trenutku zagotovo najboljši. Bomo videli, če bo pri tem tudi ostalo, vendar ja, Dončić je za obrambo na zunanjih položajih morda pogosto za korak prepočasen in tudi njemu so danes pogosto zunanji igralci Finske pobegnili za voljo njegovih napak pri recimo prebijanju blokov oziroma
ker se je nekajkrat odločil, da bo pod blokom pokrival nasprotnega igralca, mu je s tem omogočil, oziroma je Fincev s tem omogočil nekaj neoviranih metov za tri, recimo tudi eno izjemno neugodno trojko Wilsona, ki je recimo v zadnjem delu srečanja nekaj minut pred koncem izenačil, je bila recimo Dončićeva napaka v obrambi pri pokrivanju trojke. In tukaj je morda Kokoškov rahlo tvegal, čeprav po drugi strani gre pa že spet za zelo atletsko postavo, ki je že spet je dovolj gibljiva in dovolj skočna na drugi strani. Morda je želel ravno ukrepiti tudi skok, ki smo ga, kot sva že povedala, izgubili tudi proti Poljakom, in s tako postavo, v take postave bi lahko pričakoval dobljen skok, vendar temu na koncu, kot sva opazila, ni bilo tako. Skok smo izgubili tudi proti precej nižji postavi Fincev in to je neka stvar, ki nas lahko skrbi tudi za naprej. Potem pa, če sva že omenila trojke nasprotnika, prejete trojke, našo obrambo na zunanjih položajih, morava pa omeniti tudi seveda naše trojke, naše mete za tri. Še vedno so naši ostrostrelci povsem hladni igralci, od katerih smo pričakovali precej boljši met za tri, še vedno serijsko grešijo to tekmo. Tudi Luka recimo zgreši vseh pet trojk, vseh pet poskusov za tri. In to je nekaj, kar mene skrbi predvsem zaradi tega, ker prihajamo do neoviranih metov za tri. Namreč Kokoškov svoje delo kot trener opravlja odlično, vsaj v tem aspektu, namreč igralci, njegovi igralci prihajajo do neoviranih trojk, vendar te trojke serijsko grešijo tudi na tej tekmi 4 od 23, s tem, da Prepelič je zadel eno trojko od sedmih, sicer tista je bila zlata vredna, vendar če bi zadel še kakšno prej, ne bi bila potrebna ta zlata vredna trojka. In Goran je zadel dve od petih, potem je eno zadel še Blažič, ki pa je zadel edini met za tri. In Blažič ni tisti, od katerega smo pričakovali boljši met za tri. Ravno Prepelič je recimo ta, od katerega smo pričakovali nekaj višjo učinkovitost pri metih iz razdalje. In Dončić je tudi eden izmed teh, ki si ne bo smel privoščiti veliko takih tekem kot danes, če bo naša reprezentanca želela zmagovati. Ne samo ko govorimo o metih iz razdalje, vendar Luka je danes še enkrat več potrdil, da je vendarle samo še 18-letnik in da ne moremo od njega konstantno pričakovati takih predstav, kot jih je recimo kazal v pripravljalnem obdobju. In to je tudi ena stvar, ki so jo konstantno poudarjala in ki jo morda nekateri sploh niso verjeli, vsaj ne tisti, ki tako podrobno spremljajo košarko kot midva, ko so poudarjala, da bo seveda evropsko prvenstvo nekaj povsem drugega in da Dončić ne bo igral tako dobro, Goran pa ne tako rezervirano. In ja, če sva omenila težave, ki jih ima Luka, zopet met 3-10, zopet slab met iz igre. Slovenija je imela tudi slabši odstotek meta in bi imela še precej slabšega, če ne bi Goran zopet bil 50-odstoten pri seveda največjemu številu metov. In ja, Goran že spet izjemen in edini razlog, da je morda Slovenija v prvem polčasu sploh lahko odšla na odmor s prednostjo, ker če on ne bi začel dajati tistih točk, ko je bilo potrebno, se bi kaj lahko zgodilo, da bi Slovenci na odmor odšli z zaostankom, Blaž, kaj misliš? Ja, recimo, kaj je zanimivo bilo pri Dragiću, da recimo prvih 5 minut na tekmi sploh ni vrgel iz igre. Podelil je 2 podaji in to je bilo to. Šele potem je nekako videl, da slovenskemu napadu škripa in je zadevo prevzel v svoje roke. Ja, pri prednosti Fincev 14 proti 11 je Goran vrgel prvi met iz igre, ko je opazil, da kljub temu, da je skušal razigrati igralce na začetku srečanja, se igralci, soigralci njegovi niso razigrali in je toliko časa, kot si omenil, čakal. Ja, in potem je stvari prevzel v svoje roke in je zadeval serijsko še ena fenomenalna predstava v prvem polčasu. In ravno to je morda se nekoliko izpraznil v teh prvih 20 minutah in je na koncu potem v drugem polčasu ga nekoliko zmanjkovalo. Morda je na koncu v zadnji četrtini, ko se je tekma lomila, kdaj pa kdaj šel preveč na silo, ampak še vedno, to so malenkosti te njegove odlične predstave. Bi se pa dotaknil Antonija Randolfa.
fantastična obramba na koncu na Markanenu in tisto zabijanje, ko sem jaz bil po eni strani zelo ushičen, da je zabil za zmago, po drugi strani sem bil pa tako, ne, zakaj nisi tekel v kot, da se izteče ura in tako pustil Fincem še tiste 3 sekunde, da bi morda lahko izenačili. Morda zaradi tega, ker je tik pred tem zgrešil dva prosta meta in bi s tem, ko bi tekel proti kotu, seveda riskiral, da ga Finci spet pošljejo na črto prostih metov. Ja, vendar okoli njega ni bilo nobenega Finca, kajti vsi so obstali, kajti vedeli so, da je tekme konec. Po drugi strani ga pa razumem, kajti ko takole ukradeš žogo in je to žoga za zmago, greš in jo zabiješ, ko se le da. In ko tako zgrešiš oba prosta meta, tik pred tem, od bedaka do junaka bi se temu reklo, Blaž. Ja, in ti si uporabil en tak zanimiv izraz. Do te poteze pri njemu, da si ni zaslužil niti enega lista od potnega lista, ne? Tako da. Pod vtisom tekme, seveda. Ja, tako da mislim, da je na koncu ta poteza le nekoliko omehčala in. Ja, Blaž, moram povedati, da zaenkrat me drugi in tretji član te naše velike slovenske trojice, Dragič, Dončić, Randolph, še nista prepričala, mislim, da tudi najinih poslušalcev, še ne more prepričati igra teh dveh posameznikov. Seveda, prvenstvo se je šele začelo, zato ko midva analizirava posamično tekmo, sva morda lahko kanček preveč kritična, vendar govoriva o konkretni tekmi in seveda se lahko vse še spremeni. In od Dončića, prav tako kot od Randolfa, pričakujem še dosti več, vendar moram reči, da ko sem si recimo delal svoje zapiske ob spremljanju tekme, sem kar pogosto označil kakšno Randolfovo ali Dončićevo napako v obrambi ali napadu. Na obeh straneh parketa sta počela neumnosti, ki so me vsake toliko časa malce razdražile, malce znervirale, kljub temu, da sem te na začetku najne analize malce dražil. Sem vendarle pričakoval več od Randolfa in Dončića, vendar Randolf se je vsaj za razliko od našega bisera na koncu vendarle odkupil, tako kot si rekel, s tem maestralnim zabijanjem in tisto, kar je bilo morda še malce lepše od zabijanja, je bila Goranova reakcija ob tem zabijanju, ko je dobesedno z Randolfom skupaj simultano skočil v zrak in proslavljal njegovo zabijanje v zraku. Če si boste pogledali posnetek na našem Facebooku NBA Slovenija, boste videli res zabavno situacijo ob zaključku tekme in videli tudi, koliko te tekme pomenijo Goranu in zakaj. Očitno se res želi posloviti kot igralec, ki se bo zapisal v slovensko zgodovino, v to sploh ne dvomim. Sedaj po prvih dveh tekmah je že to povsem jasno. Če sva med pripravljalnim obdobjem recimo še debatirala o tem, kakšen interes sploh še ima Goran pri igranju za nacionalno reprezentanco, ali ima še motivacijo, da se žrtvuje na način, na kakršnega se je pravzaprav žrtvoval 10 let. On je vedno bil igralec, ki je na parketu pustil srce in dušo in to počne tudi sedaj. To je počel tudi na uvodnih dveh tekmah evropskega prvenstva in to bo več kot očitno počel tudi do samega konca prvenstva. Eden izmed novinarjev iz Miamija, ki spremljajo Dragičeve tekme na evropskem prvenstvu, je zapisal, da bo imel Spolstra kar težko delo s tem, da bo spočil Gorana, če bo on nadaljeval v podobnem ritmu in morda Blaž sedaj po teh prvih dveh tekmah tudi vidimo, zakaj Goran že razmišlja o upokojitvi. Še vedno namreč vse leži na njemu. Po teh prvih dveh tekmah Randolph in Dončić nista pokazala tistega, kar smo od njih pričakovali. In res želim poudariti še enkrat, da me ne bo kdo narobe razumel. Dončić je star 18 let. Mi tudi nismo tega od njega pričakovali. Vsaj mi dva ne in strokovnjaki, tisti, ki več in bolj podrobno spremljamo košarko, smo vedeli, da je Evropsko prvenstvo nekaj drugega. Eno izmed opozoril je bilo že na Final Four turnirju in Lukovih predstavah na tistem zaključku Eurolige. In to se je sedaj videlo tudi na prvih dveh tekmah. Zato bi jaz Luki še vedno dal čas, ne samo naslednjih nekaj tekem. Luki bi dal čas naslednjih nekaj let, naslednjih nekaj prvenstev. On bo v slovenskem dresu še imel izjemno veliko časa za dokazovanje tudi na tem Eurobasketu. V to ne dvomim. Do tega bo zagotovo še prišlo. Od Randolfa sem pričakoval več in tisti odhod njegov na poroko bi lahko bil problematičen, vendarle se vidi, da on še ni v tisti pravi formi, ni v tisti formi, ki jo Eurobasket zahteva. Nekaj pozabljaš.
Za Randolfa je tudi to prvo prvenstvo. Za Randolfa je to prvič, ko igra s to ekipo. Po drugi strani, če gledamo, Randolph je profesionalec, vendar vsak igralec, ki igra košarko, vsakdo, ki je igral ekipni šport, ve, da potrebuješ nekaj časa, da se navadiš na svoje soigralce. In jaz verjamem, da bo Randolph s prvenstvom iz tekme v tekmo samo rasel. In mislim, upam si trditi, da če ne bo to že jutri na tekmi z Grčijo, da bo to na tekmi z Islandijo, ko bodo dejansko igrali proti toliko slabšemu nasprotniku, da se bodo lahko nekoliko sprostili, odigrali nekoliko bolj sproščeno. In mislim, da Randolph takrat, ko ga bomo res potrebovali, ko bo šlo za res, da bo na nivoju, ki ga je kazal v Real Madridu. Strinjam se s tabo, Blaž, prvo prvenstvo, prvi Eurobasket za Randolfa, vendar ne ravno prva reprezentančna akcija, saj je z ameriško reprezentanco že igral na panameriških igrah, tako da ni to prvi stik s FIBA košarko zanj, konec koncev tudi v Evropi igra že par let. Zato sem jaz od njega pričakoval nekaj več na začetku, vendar tista, kar sem želel omeniti, tisti njegov odhod v Ameriko. Jaz se spomnim, da je v enem pogovoru z enim od novinarjem približno 2 tedna po tistem prvem prihodu v Slovenijo na priprave povedal, da izjemno slabo spi, da se še ni aklimatiziral, vendar potem še preden se je aklimatiziral, je on zopet romal v Ameriko in potem zopet nazaj, in če takrat na začetku se v 2 tednih še ni prilagodil na nov spalni režim, na jet lag, kot temu rečemo z angleškim terminom, je morda to tudi stvar, ki se pri njemu še vedno pozna tudi na Eurobasketu, glede na to, da je zamudil par pripravljalnih tekem v Sloveniji in se potem vrnil pred pripravljalno tekmo s Hrvaško. Morda je to ena stvar in morda tudi ni tako pripravljen, kot bi želel, pravzaprav menim, da ni pripravljen, morda bo potreboval še nekaj tekem in se bo skozi te tekme tudi malce bolje pripravil, sicer je težko na turnirjih dvigovati neko kondicijo, gre le za prikratek čas. In tukaj lahko morda tudi iščemo razloge za to, da prihaja v igro s klopi, ne samo to, da Kokoškov želi ojačati klop, da želi nekoga, ki je sposoben si sam ustvariti priložnost za koš tudi na klopi, ni samo to razlog, da Randolph prihaja v igro s klopi, vendar je morda tudi razlog tega njegova slabša kondicija. In tudi morda je ta kondicija razlog, da pri njemu še ne vidimo, pri trojkah je še vedno neuspešen, tudi ne zadane metov iz igre tistih, ki jih v realu jih je zadeval brez težav. Zato ja, Randolph in Dončić bosta morala dati več. Naši rezervisti v prvem polčasu slabo, kot si omenil, Dragić je čakal 5 minut, da se bodo razigrali, podal več kot dovolj, zabeležil 2 asistenci, še nekaj podaj, ki jih niso izkoristili, veliko podaj, ki jih niso izkoristili, tudi drugi so podajali, pa so igralci tega niso izkoristili. Na to pa je vzel vajeti v svoje roke in v praktično 10 minutah natresel 24 točk in tam se je iztrošil. Iztrošil se je v celoti in se je videlo, da že po prihodu iz odmora, da to ni več isti Dragić, da je malenkost počasnejši, da ni več tako energičen in da je čakal na priložnost, več prepuščal igro, potem soigralcem dal priložnost, pomagajte mi, in pomagali so mu, vsaj nekateri, Nikolić, Blažić, Prepelić, vsi so v tem obdobju zadeli kakšen pomemben koš, tudi Čančar, medtem ko že spet Randolph in Dončić tudi v tem obdobju predvsej napak, nista prevzela vajeti, nista prevzela igre v svoje roke, tisto, kar je Dragić pričakoval, in to je morda, kar sem želel tudi povedati, razlog, zakaj se Dragić želi upokojiti in zakaj razmišlja o upokojitvi. Blaž, še vedno vse leži na njemu. Preveč, absolutno preveč za začetek. Zaradi tega, ker njega potrebujemo v drugem polčasu, njega potrebujemo takega Dragića, kot smo gledali ga v prvem polčasu, ga potrebujemo na zaključku tekem, vendar noben igralec ni sposoben. Goran ni to tekmo odlično igral samo v napadu. V obrambi je odlično kradel žoge, skakal, prevzemal, rotiral. In vprašanje, koliko časa lahko sploh še na tak način igra, če mora še vedno dajati kljub Randolfu in Dončiću in po mnenju nekaterih eni izmed boljših selekcij v zgodovini slovenske reprezentance, konec koncev ne bom se temu izgubil, tudi po mojem mnenju eni izmed boljših selekcij, ne recimo 3 najboljših, vendar med 5 najboljših selekcij v zgodovini slovenske reprezentance bi pa to selekcijo zagotovo lahko uvrstili. In če temu tako, bi morali drugi igralci dati precej več, Blaž. Ja, in ravno tukaj je ta manjko, kaj ti drugi igralci, če recimo samo pustiva Dončića in pa Randolfa, ne,
To je tisto, kar je manjko te reprezentance, kaj ti premalo točk prihaja od drugih igralcev. Enostavno nimamo tega sparka iz klopi, tisto je recimo temu šestega igralca, ki bi bil ta dodana vrednost klopi. Jaz sem osebno upal, da bo to Prepelič, vendar tudi njegova roka je, ne vem, naravnana, bog ve kam. Trojke enostavno ne grejo in kot smo že omenila, odprti meti, ki jih grešijo. Osebno bom rekel, jaz sem vesel, dve zmagi, ampak koliko časa lahko še to nadaljujemo? Kaj ti ponovno? Koliko časa mora Dragić še igrati na tak način, da Slovenija zmaga? Zagotovo celotno prvenstvo v takem ritmu ne bo zdržal. Točno tako in samo vprašanje je kdaj. In mislim, da morda že jutri, ko bomo imeli nekaj malega časa za regeneracijo napram Grkom, se zna pokazati ta manjko ostalih igralcev. In Kaj ti... Dragića. Glede na to, da je danes zvečer tudi emocionalno spraznil baterije proti Fincem, zato da je Slovenija lahko zmagala, ali bo lahko manj kot 24 ur, jutri že kdaj Blaž? Ob 3:30. Torej, danes igralci po takih tekmah, kot je bila ta, igralci, vsak profesionalni igralec zna povedati, da ne zaspi še zelo dolgo časa, da je adrenalin in emocije so preprosto prevelike in igralci ne bodo zaspali do 3, 4 zjutraj. Verjetno, seveda, jutranji trening odpade, povsem normalno na turnirju v takih primerih. Dvorano bodo prišli nekaj ur prej, se poskušali ogreti. To bo izjemno težka naloga. Grki bodo malce bolj spočiti. Ja, vendar pri Grkih je treba vedeti tudi nekaj. Grki imajo nekoliko razprtij v slačilnici, ne razumejo se ravno najbolje. Kot smo povedali že v enem prejšnjih podkastov, je prišla novica, da so se celo tepli na treningu. Borusis. Borussis je bil glavni pri temu. Tako da vprašanje je, kaj ta poraz proti Franciji sedaj naredi z moralo takšnega moštva. Vprašanje je, kako jih pretrese. Po drugi strani pa se zna zgoditi, da bodo Grki še dodatno motivirani jutri, kajti izgubili so sedaj tekmo s Francijo, se pravi, izgubili so eno od dveh tekem, ki bosta verjetno odločale o uvrstitvi na koncu na vrhu lestvice, se pravi proti Franciji in pa Sloveniji. In poraz proti Sloveniji bi že avtomatično pomenil hujšega nasprotnika v kasnejših tekmovanjih, kot pa če premagajo Slovenijo. Po drugi strani ima Slovenija še vedno v narekovajih popravni izpit za tisto zadnjo tekmo v skupinskem delu, ko bodo igrali proti Franciji, ko bi zmago proti Francozom še verjetno lahko upali na kakšno višjo uvrstitev na koncu, Na prvo na mesto, prvo mesto potencialno. potencialno, ne? Tako da to bo izjemno zahtevna tekma za slovensko reprezentanco. Poleg tega, da bodo fizično izčrpani od današnje tekme, tudi Grki, prej bi si upal reči, da bodo še bolj zagreti za zmago, kot pa manj, čeprav, kot sem že omenil, zaradi teh razprtij se včasih lahko zgodi ravno nasprotno. Kajti recimo Grki so danes delovali, predvsem v prvem polčasu, pa tudi v tretji četrtini so jih delovali kot razbita vojska. Francozi so jih imeli dejansko navajeti, celotno tekmo so imeli pod kontrolo in na koncu tiste štiri, tri ali štiri zaporedne trojke dejansko so omilile poraz, omilile No, uspeli so sliko. se približati tam v zadnji četrtini, 8-7 minut do konca so prišli nekje na 8 točk razlike po visokem 20 in več točkovnem zaostanku že v prvem polčasu. So se vendarle vrnili, pokazali nekaj tistega grškega, legendarnega grškega karakterja, ki nas je v preteklosti, v zgodovini naše košarkarske reprezentance že stal. Kakšne tekme sem pa tja in Grki so nek tak že pregovorno težaven nasprotnik za naše selekcije, tudi takrat, kadar imamo morda po imenih boljšo reprezentanco in brez Antetokounmpa in seveda brez upokojenih Spanulisa, te igralci, ki so sedaj v reprezentanci, predvsem če gledamo kakšnega Dragića imamo mi, in če končno dodata tisto, kar pričakujemo od njih, Randolph in Dončić, jaz predvsem upam, da bodo lahko malce spočili Dragića, da bo lahko kokoškal nekaj minut počitka več namenil Dragiću, ker če bom tako moral igrati že v začetnem delu tekmovanja, potem ne bom presenečen, če ga bo ravno na kakšnem četrtfinalnem dvoboju zmanjkalo. Ja, ali pa tudi ne, kajti potem je dan premora, potem je tekma proti Islandiji in ravno tekma proti Islandiji mislim, da bo tista, na kateri bo Goran več počival. Upam si trditi, da naši tudi brez Gorana lahko tisto tekmo gladko dobijo.
Se strinjam. Ampak, da ne bo vse tako zelo negativno, vesela sva te zmage, bila je trdo prigarana, videli smo eno odlično košarkarsko predstavo z obeh strani, 14 trojk na eni tekmi, ni ravno nekaj, kar vidimo vsak dan. Ja, prejeli smo 14 trojk in na drugi strani dali samo 4 ob izjemno slabem odstotku meta. In ko je razlika pri trojkah tako velika, zelo redko zmagaš. In da smo mi zmagali na taki tekmi proti tako navdahnjenemu, inspiriranemu, motiviranemu nasprotniku pred fanatično domačo publiko, je vendarle pozitiven znak, vendar seveda potrebovali bomo izboljšave, konkretne izboljšave na vseh teh področjih, ki so jih omenila, vendar mislim, da je to lahko dovolj za tokratno analizo, zato se vrneva čez par trenutkov in se posloviva. Ja, Blaž, jutrišnja oziroma za najne poslušalce že današnja tekma ob 15.30, torej kmalu, in najna analiza potem čim prej po zaključeni tekmi. Ja, nažalost bo jutri ponovno samo tvoja analiza, kaj ti obveznosti mi ne bodo dovoljevale niti, da pogledam tekmo, kaj šele, da bi posnel o njej analizo. Tako da mi je zelo žal vseh, ki so se verjetno zelo močno veselili, da bom ponovno pred mikrofonom in bom ta antipod Mateju. Vendar žal vas moram razočarati, tokrat pač ne bo šlo. Vendar upam, da po tekmi proti Islandiji pa zopet s tvojo udeležbo. Po tekmi z Islandijo pa z mojo udeležbo. Tako, in kot sem že obljubil, tudi s kakšnimi gosti, vendar po teh tekmah, predvsem v skupini, seveda zaradi relativno neugodnih terminov, začetkov tekem, odigranih tekem, je seveda logistično malce teže uskladiti različne termine, vendar se bova potrudila z Blažem in pripeljala tudi kakšnega gosta prej ali slej. Vendar za tokrat bodi to dovolj, zato z moje strani lep pozdrav, obilico užitkov ob spremljanju jutrišnje oziroma današnje tekme in se slišimo kmalu po njej. Blaž, adio.